Ekipa Bolgarije je ekipa, ki predvsem na domačem terenu igra zelo agresivno v obrambi, s hitrimi protinapadi, probajo doseči lahke koše. So ekipa, ki mečajo zelo veliko trojk, vržejo več kot 30 trojk na tekmo, na zadnji tekmi proti Ukrajini so vrgli 33 trojk, na predzadnji tekmi, prijateljski tekmi, so vrgli 38 trojk. Se pravi, bistvo naše igre bo hitro po končanju našemu napadu, hitro vračanje v obrambo in čim prej dobiti svojega igralca pod kontrolo, da jim vzamemo te lahke koše ali odprte mete za tri točke in seveda potem dobro obrambo odigrati in jim vrniti isti sistem nazaj, se pravi, hitro je čez in napadati, v bistvu pa na koncu, če ne bo iz kontra nič, moramo pa napadati pametno in potrpežljivo, ker delajo potem napake. Treba je tudi poudariti, da ima ekipa Bulgarije dva naturalizirana Američana in sicer na poziciji ena Bosta, Di Bost, igralec, ki je igral v Poljski ligi za Zeleno goro in igralec na poziciji pet Washburn. Ne vemo, katero dni bo igral, ima samo možnost eden igrati. Drugače pa je še glavni zvezdnik ekipe, je pa sigurno na poziciji 4 Aleksander Vezenko iz Barcelone, igralec, ki je kreator njihove igre in njega bo potrebno pač z veliko mero pameti in agresije vzeti v bistvu obrambi in mu onemogočiti njegovo kreacijo.